Sabotin bo samo začetek, sem rekel pred nekaj tedni, in zdaj je čas za to turo. Maham iz Savkana, kjer začenjam pohod do kanala. Vsaj taka je ideja. Prav zanima, koliko se bo nabralo kilometrov ter višinskih metrov vzpona. Bo pa najbolj strmo na začetku do Sabotina oziroma do ostankov cerkvice svetega Valentina. Izhodišče ne bi moglo biti lepše ob smaragdni reki Soči, tule na Brvi čez njo. Lahko pa se parkira tudi nekaj višje na parkirišču pri mostu, ki gre čez reko do Goriških Brd. Vzpon do svetega Valentina je prava kondicijska tura, 440 višinskih metrov na vsega 2,5 kilometrih. Debelo uro sem potreboval in se pošteno ogrel, čeprav je bilo spodaj ob Soči zelo mrzlo. Pravijo, da je tole najlepši razglednik na obe gorici, pa še malce dlje. Lepo so se videli Črni hribi, kjer sem nedavno hodil proti Trstelju. Tole čez sta Škabrijelj ter Sveta gora, še kakšnih 20 minut naprej, še malo zložnega vzpona pa je do vrha Sabotina, kjer se najlepši del te moje današnje ture prek Sabotina in Korade do kanala šele zares začenja. Šeststo devet metrov ima Sabotin, se trudim, da pravilno izgovorim. 500 višinskih metrov je iz Savkana, ura in pol vzpona. Tale del od svetega Valentina, cerkvice, ki so jo pustili konec 18. stoletja, je res fantastičen, razgledan. Na eni strani je dolina Soče, na drugi strani Goriška Brda ter Soška ravnica od Gorice navzdol proti jugu. Malo pod vrhom je okrepčevalnica, ki je odprta v koncih tedna, sicer pa je tu na grebenu pravi muzej na prostem. Tu so potekali boji v prvi svetovni vojni, torej Soška fronta. Avstro-Ogrska vojska je imela tu svoje jarke, bunkerje in marsikaj lahko vidimo še danes.
Po raziskovanju kavern na Sabotinu sem nadaljeval pohod v smeri severa, še naprej po robu tega grebena. Pod mano je bila reka Soča, v daljavo sem zrl do zasneženih julicev, no, predvsem pa sem gledal pod noge. Saj je teren tak zelo kamnit, tako da treba paziti, da ti ne gre gleženj. Pa še en razlog je, da se gleda pod noge. Kače, sploh zdaj spomladi, in modraz se je prav lepo sončil ravno na poti, ampak je tako hitro popihal, da ga nisem uspel posneti. Za tale del poti sem potreboval 1:45, skupaj pa je za zdaj za mano že 9 km. Pot je lepo markirana, tudi ta del, kjer hodijo bolj redki, označena je tudi z oznakami za Julijana Trail. Zdaj pa se že bližam prečenju ceste, ki gre iz Plav Goriška Brda, zaselku Vrhovlje, kjer se bom začel znova vzpenjati proti Koradi. Po 300 višinskih metrih se stopa do Vrhovelj sem se začel vzpenjati proti mojemu današnjemu glavnemu cilju na Korado. 812 metrov ima in zdaj sem jo osvojil. Prvič sem hodil po telih poteh, tole je tak precej dolg, ampak zložen vzpon. Od cerkvice v Vrhovljah pa do vrha je 6 km, 400 višinskih metrov vzpona, kar pomeni, da sem iz izhodišča naredil že dobrih 1000 višincev ter 17 km. Tik pod vrhom Korade je tudi planinski dom Planinskega društva Brda, ki je odprt ob koncih tedna ter ob praznikih. Razgledi so kar lepi, sicer vidljiva zdaj ni več najboljša, sploh ne proti severu, pa vendarle prepoznam bohinjsko-tolminski greben, kar je ravno za temle drevesom, tako da se od tule ne vidi. Tale vasica tamle v smeri proti Kolovratu je lih, na drugo stran pa se lepo vidita, spredaj Gov Matajur, zadaj pa zasnežen Kanin. In sem prišel res do kanala. Sem kar odločno stopil, zdaj na sestopu pot ni bila tako zelo zanimiva, samo na vrhu malo bolj razgledna, na to pa skozi gosta. Slabih 2 uri sem potreboval, pa sem naredil še 9 dodatnih
km, vse skupaj na turi 1100 višinskih metrov vzpona in prav toliko bo spustaj. Časovnica, rekel bi, da je bilo hoje, če se štejem po etapah za 8 ur. Vse skupaj s postanki pa bo naneslo 10 uri in pol. Izbral sem kanal, lahko bi šel tudi do Plav, ampak tule je precej lepše. Tole mestece je znano po mostu, prvi je bil tu že v 16. stoletju, današnji iz leta 1920 avgusta z njega skačejo v Sočo. Bom šel zdaj še malo namočiti noge, imam še dovolj časa, namreč vračam se v Solkan z vlakom ob 18:20.